Jaz sem vas želel najprej pozdraviti v svojem imenu. Hvala Bogu, da pandemija ni trajala še kakšno leto, da bi me bila zdaj totalno strah, ker vas je tukaj toliko na kupu tukaj. Hvala, da ste prišli. Hvala, da ste prišli v takem številu. Jaz mislim, da to pač nekaj pove o današnji osrednji gosti tega večerja. Večera, predvsem o tem, kako priljubljena je med bralci vseh generacij in koliko nam pravzaprav njena poezija pomeni. Jaz za tiste, ki mogoče me ne sledite na Facebooku, sem danes razmišljal ravno o tem, kako sem pravzaprav poezijo Svetlane Makarovič spoznal nekako že v gimnaziji in tam se tisto njeno pesniško zbirko, ki je šla pri Kondorju, se pravi izbrane pesmi Božrov, Božrt, ki je šla pri kolegih pri Mladinski knjigi, sem nekaj časa obsedeno nosil s sabo, dokler se ni že skoraj da razpadla me v rokah, potem je tudi še brat začel si, nekako sva se štafetno izmenjevala, on je vrnil knjižnico, sem si jaz posodil, je bilo nazaj. Ne sem zato, ker mi je veliko osebno pomenila, ampak ker sem tudi odkril neko poezijo, ki je predtem nisem poznal, ki se mi je zdela nekaj popolnoma fantastičnega, nekaj novega, nekaj povsem drugačnega. In to je bilo seveda v gimnaziji, ko sem bil v gimnaziji. Potem pa sem pred 8 leti vodil pogovor z Svetlano na Dnevih poezije in vina na Ptuju. Jaz sem bil prepričan, da je bil ta pogovor 10-15 let nazaj, ker se mi je zdelo, da sem bil še mulc, ki ni imel pojma, ki je bil... Jaz sem ta dogodek popolnoma pozabil, danes se ga čisto nič ne spomnim, tako me je bilo strah, ampak po fotografijah vidim, da sva se imela zelo lepo, tako da ni bilo nič hujšega. Danes pa bomo tukaj govorili o dveh knjigah, oziroma smo vam prinesli pokazati nekako dve knjigi, pod katerima sem napisan kot urednik. In ves cinizem na stran so neko, bi rekel, vse to, kar dnevno v založništvu doživljamo, vse to dam lahko na stran za ta trenutek, ko je un fant, ki je obsedeno bral Svetlanino poezijo, zdaj podpisan kot urednik njenih zbranih pesmi. Jaz mislim, da je to za me nekaj fantastičnega, seveda pa tudi za Cankarjevo založbo se je prva zbirka Somrak Svetlane Makarovič izšla pri Cankarjevi založbi, kar tudi ni naključje in tudi ni nepomembno. Še preden povabim prva dva gosta na odr, bi jaz samo še tole nekaj, da ne bom pozabil, rad povedal. Seveda bi se zelo rad zahvalil. Rabimo ljudi, kot je Svetlana, rabimo avtorje. Založništvo je najprej odvisno od avtorjev. So pravzaprav avtori tisti, ki prinesejo besedilo v hišo, ampak potem, ko je v hiši, je to timski šport. In jaz bi se rad zahvalil Ireni Matko Lukan, ki je zdaj, ne vem, nekje skrita, tako kot ponavadi. Hvala, Andrej, tamle zadaj je skrita. Ireni, ki je pravzaprav nekako me mentorirala pri delu Svetlano, pa veliko pomoč mi bila in je pravzaprav moj vzor, kakšen urednik pravzaprav mora biti, tudi v današnjih časih. Potem bi se rad zahvalil Tanji Komadina, ki je danes, mislim, da ni tukaj, ki je naša nova likovna urednica v hiši in je, moram vseeno to omeniti, nadomestila nenadomestljivega Pavleta. Rad bi seveda obema oblikovalkama se zahvalil, Jerneji Rodica, ki je naredila baladne pravljice, Suzani Duhovnik, ki je naredila zbrane pesmi in seveda tudi Javni agenciji za knjigo, ki je projekt financirala, sofinancirala, ter seveda na koncu zdajle Vodnikovi hiši, ki vas je pravzaprav pripeljala v takem številu in vas tukaj zdajle danes gosti in seveda se tudi njim zelo zahvaljujem, ker je lepo sodelovati z nekom, ki ceni literaturo, pa ki takoj ve, kakšen dogodek je to lahko, če kdo omeni knjigo Svetlane Makarovič. Zdaj pa za začetek bi jaz na odr povabil Petra Škerla in Tino Dobrajc, ki sta ilustratorja baladnih pravljic, da mogoče prideta in povesta nekaj o njunem sodelovanju Svetlano. Prosim, Peter in Tina, pridružite se mi, da ne bom tako sam tukaj na odru. Hvala, da ste prišla. Jaz vedno pravim tako, kot sem rekel, pač delanje knjige, timski šport, seveda nekih recimo pravljic ni tudi brez odličnih ilustracij. Jaz sem bil ves čas navdušen, Irena me je ves čas obveščala
o vajnih ilustracijah, ko ste delala knjigo in zdaj, ko imamo pred sabo ta izdelek, je res nekaj posebnega, pa bi mogoče najprej ti na tebe vprašal, kako je bilo tebi, ko si dobila pravljice, ki jih moraš ilustrirati, kako si našla stik z pravljicami Svetlane Makarovič, a si sploh rabila blazno iskati ta stik in kako si se pravzaprav odločila za ilustracije, kadriranje in tako naprej. Prosim. Ja, tako nekaj zelo podobnega se mi zdi, se mi je zgodil, kar si ti prej omenil, da tako dobrih 30 let nazaj, da bi neki mali punci, ki je obsedeno prebirala Svetlanine pravljice, rekel, da bom nekoč ilustrirala to tako vesolje nemogočih stvari. In po mojem tudi zaradi tega moram priznati, da sem prvič res tako velik pritisk občutila. Tudi ta pot do unih prvih skic je bila tako kar del cajta je trajala kot ponavad. Pač se to Peter ve, to je prebiranje enkrat, drugič, tretjič, 16. Potem sem se pa v bistvu lotila bolj ali manj iz te perspektive, kako najprej zajeti atmosfero, ker so pač vse en balade in potem vse ostalo. Tako da v bistvu tista osnovna osredotočenost z moje strani je bila na atmosferi, na uskladitvi nekih barvnih tonov, pa potem kadriranje, pa vse ostalo. No. Tako. Super, hvala Tina. Peter, kako si se ti lotil tega? Dobar večer vsem. Hvala za povabilo. Ja, v bistvu, Svetlano sva enkrat tako čist na hitr podebatirala in sva ugotovila, da nisva še čist nič sodelovala. Ja, s tako eminentno pisateljco potem ilustrirati, brez da ti daje kakšne navodila, to je... ja, ne vem, kako bi... skratka, ko sem začel ilustrirati, sem rekel, lej, tako kot jaz čutim, tako kot jaz vidim. Vse v bistvu nekje v globoko v sebi, to pred enih 20 letih nazaj ne bi tako naredil, kot sem zdaj. Se pravi, z nekimi izkustvi, ki jih doživaš v življenju, se mi zdi, da začneš dojemati to resničnost in skozi proces nekih izkušenj življenjskih, ki se ti zgodijo, v bistvu vidiš to preplet čustev, raznih dogodkov in to, kar Svetlana piše vse skozi, se mi zdi, da je ta resničnost, ne, to tako močno je v tem, da jaz sem sam padel, jaz nisem niti več razmišljal o tem, kako si ona zamislila, ampak sem šel totalno krvoločno noter v to njeno zgodbo Saga o Hallgardi. To je bil v bistvu prva, ki je nastajala idejno, tudi tako so se takrat Svetlana pogovarjala, da bi to naredila. Ne. Potem je pa fajn, ker smo pa v bistvu se dva taka malo temačna, ne, kaj sva mi dva bolj, najdla, ker v bistvu se je to, ta preplet se je zgodil med nama, ker v bistvu tako se mi zdi, da Tina to globino in tle not ta globina, tle pri Svetlani je potrebna globina, globok nota, čim bolj dol in čim bolj v tako, da zareže. A sem žleht? No, to sago o Hallgardi je moški pogled, kakšen mora biti moški, kakšen zgleda, kako je frajer, kakol je, ki je najboljši lokostrelc. Potem pa na drugi strani ženski princip, ki mora biti tiho, ki se ne smije igrati s fanti, ko je še mlada, skozi neka pravila in tako naprej. In potem, ko ona odraste in je briga, ali se bo z nekim moškim vzela ali ne, ampak hoče biti sam ženska. In ko se zgodi v tretje s tem, Svetlana pomaga mi tem glavnim likom,
lunarjem, ja, se v bistvu ta, med njima ta moč, ona z to notranjo močjo in on to zunanjo sooča, in na koncu seveda ta del, ki se mi zdi najbolj pomemben, je to, da se ona besedno upre tej moči moškega. Ne. In isto je pri Mesečevi struni, v bistvu je to en preplet tega notranjega, kakšno je pač življenje, ne? Ni tisto lepo, ampak da če se ne upošteva neka naravna pravila, ki so od vsega začetka, lahko hitro pristaneš, tako kot potem ta fant, ki je igral violino, ki ni starcu zaigral na violino, ko si želel tik pred smrtjo, zgubil vse. Ne? In to se mi zdi, to je ta resničnost, ki v bistvu jo Svetlana vedno znova. In jaz kot otrok, ali pa zdaj, ko to gledam, se mi zdi, da dojemaš to večplastnost in bolj, ko si odrasel, globje greš. Ne? Tina, kako se bile pa tebi tvoje? Mislim, da je Irena izbrala za vaju, ali kako ste si razdelili? Kako se bile pa tebi všeč tvoje, prav specifično te tri, ki si jih tukaj dobila? Recimo, ker se vem, da bi ilustrirala lahko katerokoli Svetlanino, ampak kako se bile pa tebi te tri všeč? Ja, meni se zdi, da je bilo to super zurednikovano, kar se tiče tudi razporeditve. Petru pa meni, niti mogoče... ne toliko zdaj, sicer zaradi moškega, ženskega principa, mogoče tudi bolj zaradi ene avtopoetike, ki jo ima Peter pa jaz, tako da se mi, men se je zelo dopadla izbira, zdaj tudi kjer okoli bi dobila, bilo men super, ampak ja, v bistvu mal je bil na začetku problem, ker trčiš ob to brutalnost realnega, ker v bistvu te od Katalene Snegoročke pa Rdečega jaboka, v bistvu noter tako zelo resne teme so. In sem se kar nekako lovila, a zdaj prikazati, ali je to nek akt posilstva, ali je, a ga prikazati, a ne, ker vsem ilustratorji večji del, no, če zdaj zase govorim, več ali manj ilustriramo za otroke. Ni veliko takih možnosti, da v bistvu je bogato ilustrirana, ki je namenjena tudi za odrasle. In v bistvu se mi zdi, da je bil najprej treba nek ta preskok, ki je pa recimo men Katalena pomagala, pri tem ena zelo specifična ilustracija, ko sem se pa tudi odločila, da je v bistvu ta živalski nagon, ta spolnost med njima tok v v spredju na začetku te zgodbe, da jo bom pač ilustrirala. In v bistvu ta manjša, ki je skor kot vinjeta, mi je potem mogoče malo pomagala, da si se sprostil v tem, kar lahko daš na papir in kaj ne, tudi če je mogoče malo bolj neposredno, kakor sem vajena odprej. No, to. Super, najlepša vama hvala, še enkrat hvala, da ste sodelovala pri tem projektu. Za tiste, ki bodo seveda želeli potem podpis, lahko dobite tudi od Petra in Tine, da se vam podpišete v baladne pravljice. Še enkrat, skratka, jaz se vam v imenu založben, seveda v svojem imenu zelo zahvaljujem in seveda upam, da bomo še kdaj kaj sodelovali in skupaj ušpičili še kakšno dobro knjigo. Takole, jaz bom Svetlano predstavil z enimi besedami, ki jih je napisal nek moj predhodnik. Žal, v tistih časih niso tako zvesto podpisovali urednikov,
tako da ne vem, kdo je to točno bil, ampak skratka, na zavihku Svetlana tvoje prve knjige je pisalo takole. Lirika Svetlane Makarovičeve, predstavnice našega najmlajšega pesniškega rodu, pomeni prijetno osvežitev v naši sodobni poeziji. Z nenavadnim posluhom za govorico srca in stvari v svetu nam razkriva pota iskanj in radostnih srečanj ter svojo odkrito, neposredno, prav eruptivno besedo ustvarja v bralcu sozvočje vsega trpkega in lepega. Ta knjiga rahločutne lirike in nenavadne izpovedne moči je prvi pomembnejši menik na njeni poti ustvarjalca. Z tega nič ne razumem. Iz mene je se zdaj že čist sanjava, ko sta tale dva, ko bi te baladne pravljice, ki sem jih dobila v roke, zdaj, takrat bi jih najraj poljubila. In njega in njo. Če bi jaz znala risati, ja, bi risala tako. Svetlana, najprej mogoče eno tako vprašanje, kako ti gledaš na to, da recimo, da se zbere ena taka publika za te, za tvoj večer, a ti je kaj mar za to, bova tako rekla? Ja, seveda mi je mar, pa vem pa, da so firpci. A je še živa? Zakaj? Pa tako, To sva se že v avtu nekaj o tem pogovarjala, sem ti povedal, da te bom citiral iz ene tvoje, iz enega tvojega intervjuja, ne? Ker sem začel s to prvo zbirko ravno zato, da te malo jezim. Praviš, da nekje si povedal, da se sramuješ samo nekaterih pesmi svoje prve pesniške zbirke, bila sem mlada, zaljubljena, trapasta goska. To so tvoje besede, ne moje. Meni je zanimivo, ker ponavadi v prvi knjigi jaz ponavadi vsem tem mlajšim, ki prihajajo recimo na založbo, rečem, vse prva knjiga ni popolna. Prva knjiga ne sme biti popolna, ne more biti popolna, je pa v njej neka energija, zdaj se opračujem za te besede, precej prazne, ampak neka ustvarjalna sila, ki je zelo težko jo ponarediš v drugi, tretji, četrti knjigi in tako naprej. Ampak jaz imam pri tvoji zbirki pri tvojih zbirkah vedno pravzaprav ta občutek, da je druga zbirka pokazala neko energijo, pa tretja, pa četrta. Ti tega glasu, te moči, izpovedne moči nikoli nisi izgubila. Ne, v prvi zbirki seveda vidi se talent, vidi se muzikalnost, vidi se pa tudi naivnost. In ne par pesmi je takih, da kaj svem, mrtvaške lobanje v navejah, pa tak, pa dejno dej smrkla, tako bi rekel, zdaj, pa kaj si nekaj izmišljuješ. Ampak takrat sem po tej zbirki spoznala Gregorja Strnišo in je rekel nekaj zelo pomembnega. Je rekel, ne takoj na papir izlit svoja čustva. Počak, da se umiri. Ne pisati žalostnih pesmi, kadar si žalostna. Ne pisati obupanih pesmi, kadar si žalostna. Počak, je rekel. In je imel prav. In to še danes velja. Ker če takoj, ko te nekaj hudega zadene, takoj nekaj to napišeš, potem z tega ne bo umetnina. To bo samo nek izliv čustev in prav gotovo ne bo prišel dobravca. Dobravca bo prišel takrat, ko gre skozi 9 filtrov in ko je izčiščeno in takrat napišeš to. Ko je še pesem narejena, takrat jo zapišeš. Ne pa, da jo pišeš sproti. Ne bolj tu bel papir, pa razmišljati, kaj bom napisal. Počakaj, da pesem odzveni v tebi in takrat jo pa zabeleži. In zelo redko, kdaj se potem zgodi, da kakšen vers spremeniš ali kaj dodaš, kaj oduzameš. Tako nekak
jemljem poezijo. Seveda, Pirkovič bi pa drugač. Zanimivo mi je to, da rečeš, ja, da zelo malo spremeniš. Recimo, mi smo vendar vajeni od tebe, da imaš en eleganten ritem, da nikoli ne v začetnih, recimo, v svojih prvih zbirkah imaš tudi zelo premišljeno rimo, skratka, je neka struktura tukaj, ampak vseeno ti to hočeš reči, da nikoli potem ne rabiš loviti, krajšati vrstice in tako naprej, ampak je ta ritem nekako pride, ne bom rekel naravno, ampak imaš to muzikaličnost, da lahko pišeš kar tako sprve. Ritem je konstanten, kadar pa se zgodi nek prelom v misli, takrat pa zavedno ritem zlomam. Tako da se zdi, kakor da ne veš, kako naprej. Gre pa ravno za to, da takrat je prelom, takrat je nekaj novega pride. Ma ne vem, jaz ne znam o poeziji govoriti, Ampak tudi to sva se malo že pogovarjala o tem, ne, v veliko, recimo tvoja poezija je zelo govori rada o črednosti, rečeš ti temu, ne, nekje si rekla, večja, ko je grupa ljudi, večje je zlo, grupa je dovzetna za vsako bedasto idejo. In imaš pač to, skratka, kritiko te izgube neke individualnosti, izgube empatije v neki zaplankanosti, skratka, to kar bi to slovenceljstvo, ampak na drugi strani pa ta neskončna fascinacija slovensko mitologijo, slovenskim izročilom, tako v pravljicah, kot pri poeziji. Kaj pa te potem pritegne pri slovenskem izročilu, pri tradiciji, odkot ta neka želja, da se poigravaš z njo? Pri meni doma je bila tukaj v Šiški, par hiš naprej sem živela 20 let. Je bil doma ta debela knjiga Štreklovi pesmi, ljudske pesmi. In to sem jaz strašno rada prebirala in moj papa seveda tudi. Tudi on je pisal pesmi. No. Bolj tako so bile, no. Ampak to recimo, kako je moja nona pela ljudske pesmi, kako je pela, kako mi je ta melodika, ritem, kako je to v meni ves čas, vse življenje. Še zdaj, ko berem poezijo, mi poezija poje. Mi, kot da je neke vrste muzika za poje mi. In tudi zato mogoče se zdržim te forme. Ritem, rima, asonanca. Kar je nekako, kot da jo komponiram, no, neko glasbo, no, kaj pa je svet. Kaj pa misliš, da je tisto, kar te recimo pri tem rokovanju s tradicijo, če se sposodim besede Janeza Ramovša, preprečuje, kaj ti pomaga, da ne zdrsneš v nek domačijski kič, recimo, ne? Kaj je tisto? So to same teme, tisto, kar te zanima? Ja, temu ta Ramoveš točno ve, kaj dela. On ne bo nikoli zdrsnil v kič, ampak bo uporabil kakšen majhen kičast element, ki ima pa prav poseben pomen. Ne? In tukaj je on fantastičen. Ampak to podobno potem tudi ti delaš, tudi ti nikoli nisi zapadla v kič. Ja, tudi jaz držim ta, recimo, ritem alpske poskočnice za najbolj grozljive mrtvaške pesmi. Ne? Ker tudi jaz gledam smrt tako pa na vrat smrt, kaj pa še toliko. Tako, ti vizu, ko imam toliko sovražnikov, ko mi želijo smrt, pa pol naredim kakšno tako pizdarijo, kakor je Vladavina Muh, ki je dobra zbirka, ne, veš, tako je. Pa si mislim, ja, kaj me pomorejo? Saj, več kot biti me ne morejo. Saj sem dolg živela, 83 let Madonna. Ja, kaj? Prej slej bo itak treba. Če bi pa prišli nad mene, skladbom pa bojo.
No, jaz mislim, da te bomo tukaj vsi zaščitili, če bi se danes kdo pojavil. Ampak... Ja, mislim, da tvoj sem na varnem. Tako je. Tvoj sem na varnem. Kar je meni tudi zelo zanimivo je to, da... ker imava tukaj pred sabo knjigo pravljic, knjigo pesmi, je tudi to, da sestavljajo nek, bi jaz rekel, zelo komplementaren svet. Ne? Ti nisi ena tistih avtorjev. Vse imamo avtorje, ki včasih recimo rečejo, zdaj bom pa pisal za otroke in piše nekaj popolnoma drugega, zdaj pa pišem odraslo literaturo in bom pisal nekaj spet drugega. Pri tebi se zdi kakor, da oboje izhaja iz istega, iz čisto istega sveta. Seveda, ampak ne moreš pa malčko v palčko ustrašiti s kakšno mrtvaško izšteva, ko ne, recimo prva ura bije, smrt še ni prišla in tako naprej in zuna je megla in torkla ropota in 11. ura bije. Ne moreš to otroka s tem, bo nehal rast. No. Ampak, a si kdaj razmišljala o tem, vendar li, ja, seveda ne teme, se, motivi se drugi, ampak svet je pa precej podoben, ne? Tudi v tvojih pravljicah ne skrivaš, da je zlo na svetu, ne skrivaš, da je na svetu slabo, ne skrivaš, nimaš kičastih pravljic, nimaš pravljic z žuganjem prstom, zdaj pa, če boste, ne boste šli spat pravočasno, bo ne vem kaj. Ampak vseeno obstaja nek svet, iz katerega vsa tvoja neka bestriko, literatura, umetnost izhaja, ali se motim? Za prvim vogalom je zlo. In to tudi že otroci spoznavajo. Recimo otrok, ki prvič gre v šolo in naleti na zasmehovanje. Recimo otrok, ki je cla in ga začne oponašati. To je otrok tako grenko, tako neverjetno močno doživi to, da ga zasmehujejo. Kot nikoli več pol v življenju. In mogoče je zato ta moja pravljica Kokoška Emilija nastala podzavestno iz tega občutka, da je bila to kokoška, ki jo je clala in je bila glavna kokoška. In je glavna oseba v tej pravljici, Emilija. Ne? In zato je nastala kokoška, ne kokoška, kokoška, ker je jeclala. Mogoče kakšen otrok potem se zave, ali pa mu nekdo pove, da je jeclanje, da je ljubko, da je jeclanje nekaj simpatičnega. In tudi jaz sem včasih, moj brat je močno jeclal. Jaz tudi nekoliko sem, ampak jaz sem se odvadila. Jaz sem hodila tukaj po Šišenskem hribu, pa za vasjo, pa sem na ves glas pela. S petjem sem nehala jeclati. Zgodi se mi še kdaj, da malo zajeclam, kadar sem zelo pod stresom ali pa kadar sem preplašen ali kaj taskega. Moram takoj začeti nekaj pet. Včasih gorije tistmu, ki je zraven mene. Zdelo se mi je zanimivo, ker sva s Petrom Škerlom sva enkrat imela skratka morala sva dati neko izjavo za televizijo in zdaj se ne spomnim, je bila novinarka ali novinar, se niti ni važno, skratka, ampak novinarka ali novinar je nekako ustrajal, pri tem pa več čas Petra spraševal, zakaj so te pravljice tako temačne, kako to otroci sprejemajo tako. In bolj sva mi dva s Petrom govorila, da so to pač pravljice za odrasle, da so namenjene tudi odraslim ali pa vsem, bolj se mi je zdelo, da nekako niso razumeli. Kako pa ti razumeš pravljico kot obliko? To gotovo ni... Gotovo ne pišeš pravljice samo za otroke, oziroma ločiš seveda, kadar pišeš za otroke, pa kadar pišeš recimo pravljice za odrasle, ki so prav tako legitimna zvrst. Baladne pravljice niso za otroke, ne? To sigurno ne. Ne. Recimo te krute pravljice, recimo v Sneguročki je posilstvo, ne? Jaz se tega ne bi upala v otroku predstavljati ali pa
v Halgard. So grozljivi prizori. Ne? Za Halgard, zanimivo, Halgard, jaz sem imela eno svojo predstavo. Ne? Pa sem dobila pa Petrove slike. Zdaj rekla, a ja. Ampak ko se vidi, moška roka, pa ženska roka, Sniguročka je pa taka. Nekaj najlepšega, no. No, Sniguročka je prav gotov moja najlepša pravljica. Zdaj, meni je najlepša, mogoče zaradi tega, kako se včasih iz strašnega, iz grdega, iz cimi nekaj lepega, rahlega, ki pa na koncu tudi propade. Tako da meni je na koncu to, ko se ona raztopi v naročju tega Alekseja in da stoji v ogromni solzi pod njegovimi nogami in potem pomladanski zvončki sklijejo iz te vode. Včasih pogledam nazaj, pa še enkrat preberem Sneguročko, pa se mi zdi pa res tako lep tekst, da kar ne moram verjeti, da sem ga jaz ustvarila. Pa mogoče je tudi to nagnjenje k ruskemu. Ne? Nekaj, jaz sem rasla gor, pravzaprav jaz sem leta 45, sem bila stara 6 let in moja prva ljubezen je bil Džugašvili Stalin. Ker na hisi smo imeli ogromno sliko Stalina s tistimi brki pa s tistimi oprmi. In meni je bil tako lep, da sem se zaljubila. In sem sklenila, da ko bom zrasla, da se bom poročila s Stalinom. Potem iz tega ni bilo nič, ne, kot veš. S Putinom, Putin je sranje, tako veš, tako. Ampak takrat seveda to je bilo retuširana fotografija. Vsi smo mislili, kako je velik. Ne? Bil je pa 1,5 metra. Ne? Jedna taka spaka. No in, ama kar sem sklenila, da se poročim z njim, ko bom zrasla. Sem se zelo, zelo pridno učila ruščino. In še zdaj govorim po rusko. Takrat smo imeli ruščino tudi v šoli in sem bila najboljša učenka. In še zdaj znam rusko. Ne? Moje veliko razočaranje je bila pa Moskva. Ne? Jaz govorim pravilno ruščino, a maskal je tak. Ne grem nikoli več v Moskvo. V Kijem pa sploh ne. Tam ne grejo pa drugi. Svetlana, a te lahko prosimo zdaj, da nam boš nekaj prebrala? Ti bom jaz dal kar knjigo, boš poiskal, a imaš dovolj svetlo? Svetlana, dovolj, tukaj. Dovolj. Okay. Sem da vem. Si se bav, da bom začela kaj po rusko govoriti. ne, bite pa radi slišali, da mogoče prebereš kaj, pa se sama začudiš, kako dobro si napisala. To pa je gotovo. Čakaj. Jaz ne taj preveč grozna. To je. Medtem, ko Svetlana išče. Ja, mogoče moraš, ja? Ta ogledalo. Okay. Ogledalo. Odpre oči in v hipu je vzbujena. Iz ogledal skovikne tuj obraz.
poskuša sneti masko lastne kože. Poskuša s svečami pregnati mraz. Na vratih kljuka škrtne, se premakne. Deseti kri po žilah zledeni. Za vrati pa nikogar. Prazna veža. Kepete me po kotih, von smeti. Začuti svoje tuje potne roke na žgočih licih, mokrih od snega. Nad glavo ji zaniha krempel lune, da se zboji prezdanjega neba in kot da je nekdo prav tukaj zraven in kakor da je nekaj šepeta, pa ni človeški glas in ne besede, je nekaj čisto drugega. Takrat se spomni, da je v tuji hiši, kot vsakih, ko se kvatre odvrti. In spet obesi culo prek ramena, odrine duri, se zmrazi in greš. To noč se je zatekla v mojo sobo, kjer s svečami preganjam hudi mraz, pa to ni maska, to je živa koža. Iz ogledal me gleda njen obraz. To je pravzaprav na nov način ta motiv desetnice spet. Kamorkoli pride, je v tuji hiši. Kamorkoli pride, so tuji ljudje, so tuji kraji, je tuja miselnost. In se mi zdi, ta lik desetnice je vedno splašen. Nikjer ni dobrodošla. Ker je zaznamovana s drugačnostjo, s številom deset, ki je nesrečno število in mogoče to, da si drugačen. Te spremlja kot eno težko breme, dokler ne spoznaš, da je treba reči tako, nisem jaz drugačna. Ti si drugačen. Drugi so drugačni od mene. To je potem tisto odrešilna misel. No, ravno na to sem se hotel navezati nekako, ne. Jaz sem dal knjigi naslov Z očmi, ki vidijo drugače, ker se mi je zdelo, da je to en vers, ki odlično piše neko vašo samohodnost, tvoja zdaj umestite jaz, kar oprosti, vem, da sva se zmenila, da tikamo, ampak ne uspem. Kako je lepa, kako je lepa knjiga. Pa ta ciklamna barva, ki jo obožujem. Pa... Ja, kdo jo je pa izbral, Svetlana, če ne ti? Vse smo... Vemo, kaj kdo obvlada in kakšno knjigo si želela. Seveda smo naredili točno tako. Hočem ti pa reči, da zmeraj si hodila sama nekako utrjevala pot, Svetlana. Jaz ne vem, koliko si ti zavedaš, ampak danes recimo nastajajo članki o tvoji poeziji in odkrivajo v nje stvari, ki jih recimo še takrat, ko je nastajala, niso recimo toliko pozornosti na to. Ne? Od feminizma do ekokritike. Ne? Danes veliko govorimo o tem, da bi moral biti pogled na svet, kdaj je tudi malo manj antropocentričen, manj človeški, da bi moral na svet pogledati tudi z drugimi ali pa z mačjimi očmi, recimo. Ja. Ja, tako pravzaprav ves čas mislim, da tisto, kar se najhujše zgodi človeku, mu stori drug človek. Nobena druga stvar ni tako huda, nobena druga zver, če te raztrga in požre, ni z namenom, zlobnim namenom, tisto zlo, ki ga pa človek človeku stori. To je pa najhujše, to je pa zloba.
To je pa zloba. Ne samo škodoželjnost. Morilska zloba. In najhujša je podla zloba pod krinko naklonjenosti, ljubezni. Najhujše izdajstvo naredi človek. Nobena žival te ne izda. Čeprav jaz doskrat rečem kakšni mački, da je izdajavka. Ne? Ampak to pustimo statko. O zlu si povedala tudi tole, da je da ljudje, da je najhujše zlo tisto, kar je Kristus rekel kot opravičilo, to je, da ljudje ne vedo, kaj delajo in se imajo za dobre zato, ker niso sposobni prepoznati zla v sebi. Šele, ko spoznaš zlo v sebi, lahko pride odločitev o tem, da si, da si dober. Tudi to se mi zdi ena taka zanimivo izhodišče, ker v tvoji poeziji veliko krat tudi sama omenjaš, pa sej vsi to vemo, pač je neka ta temna stran, je to neko zlo, ampak po drugi strani jaz, ko sem zdaj bral tvojo poezijo v kosu naenkrat, tudi sem prepoznal ogromno nekih svetlih plati, ali pa ne bova rekla svetlih, vse to, da recimo mitološka bitja, kot so škopnik ali pa zeleni juri, niso zli sami po sebi, tako jih mi vidimo. Samo oni so neki skrivnostni, včasih njihovih motivov ne poznamo ravno dober. Ja, to je tuje in neznano, ne, tako je. Tako je nastal tudi Bog in tako je nastal tudi Satan. Ne? Tudi imena so zanimiva, kot škopnik. Ne? Tudi, slovenščina je tako onomatopoetska. Škopnik, škopnik, torkla, torkla. Tako se sliši. Ne? Moje ime je Svetlana, seveda sem jo dobila zato, ker je bil moj papa zaljubljen v vse, kar je bilo ruskega. In kaprej so mi rekli pa Svetka. Nisem mogla tega imena za Svetka. Tako sem postala Svetlana. Ne? Jaz zdaj si pravim Luciferka. Ne? Po turško sem pa Nurbanu. Nurbanu. In tam, kjer živim, imamo petelina, ki je Sulejman. In vsako jutro mi reče Nurbanu Allah Akbar. In jaz mu odgovorim, ne, koko koške, a ste kaj znesle za nas? V zadnjih letih si izdala tudi neke pesniške zbirke, ki gleda mogoče malo stran od teh verznih oblik slovenske tradicije, stran od balad in se približujejo oziroma so že haikuji. Kako pa si odkrila to, kaj te zadnja leta recimo bolj vodi k krajšim formam, krajšim pesmim? Jaz nisem kriva. Kriv je Boris Novak. On te je seznanil. Ne, ampak haiku se je tako razpasil med Slovenci, da sem jaz pomislila, pa kaj je to, zakaj to? Sem poklicala Borisa. Sem rekla, Boris, kako se piše haiku? Je rekel, pet zlogov, sedem zlogov, pet zlogov. Tema, narava, človek. Je rekel, ti kar piš. Pa sem začela kar. Tako da, zdaj, moja zadnja zbirka haikujev ima naslov Ognji. Pa sem zgubila rokopis in pojma nimam, kje je, ali pod nogavicam, ali je v mačjem. Da, pojma nimam, kje je. Ma se bo že pojavila. Se boš objavil, kako je to? Z velikim veseljem, seveda. Če se bom našla, bom pa po spominu še enkrat napisala. Moja zadnja pesniška, da se ne bom, no. Kako so, zakaj pa ne? Mojo zadnjo pežniško zbirko je napisal Maček Kotik. Zadnji čas je veliko maček piše namesto tebe. Kaj se pa tu dogaja? Ja, jaz se ne upam pisati satirične poezije. Sploh pa ne politične satire.
In zato sem nagovorila Kotika, Kotika, bi ti na mest mene napisal ene par strupenih političnih takih satiričnih pesmi. Je rekel, jav, bom, ja, ja, bom. No, ampak ta zbirka se konča tako, da, da nesramni maček Kotik, da bo eutanaziran, usvarilo drugim mačkom, bo pa še prej kastriran. Noben slovenski maček še mjavknil ne bo več. Politična satira, to je dvorezen meč. Ves luciferski trio s to knjigo bo sežgan. Spomin na pizdarijo, pa bo pokril pepel, bo zgorel spomin na pizdarijo, pa bo pokril pepel. Zdaj pa ta knjiga kroži po Sloveniji in berejo jo vsi. Skratka, no, dobro, da vemo, da je Svetlana tista strahopetka in da je maček Kotik tisti, ki je pogumen in piše ja, take stvari. Maček Kotik, ja. Hotel sem še te to vprašati, ne, zdaj že nekaj časa nazaj v intervjuju z Alojzem in Hanom si rekla, da je za tebe poezija mora, da je poezija, ki ne raste iz konflikta, je sicer lahko lepa, a samo lepa in nič več. Zdaj pa me zanima, glede na to, da recimo pri haiku jih ni, je sicer človek zelo pogosto v tej naravi, ampak se mi zdi, da to več ne velja. A se je vmes spremenilo tvoje mnenje, kaj je poezija, kaj je dobra poezija, ali ti še vedno vidiš tudi svoje haikuje zdajle, kot da je v njih nek konflikt, ali pa si to zdaj rezervirala za satirične pesme? To so, to so drobci. Ampak vsak drobec ima svoj smisel, svojo sliko, svojo misel. Ne? Če pa hočeš pa lepo pisati, ne? Lepo pa napišeš, najlepša si Slovenija. Bog živi Slovenija, v glas zvonov rojena, dana od Boga. To je poezija. Tudi to je poezija, ja. Ampak Hitler je bil pošastno, ampak res pa je, da poezije pa ni pisal, pa mrtv je. To so dve dobre lastnosti. Hotel sem še te eno stvar vprašati, zdaj si me pa tok. Ja, seveda, del te tvoje knjige so tudi šansoni. Ne? Vemo, da so recimo kakšni pesniki v preteklosti so tudi malo skrivali, da pišejo recimo besedila za, za peto pesem in tako, ampak ti tvoji šansoni so tudi spet še enkrat vidimo Svetlano točno tako, kot je. Pač glasno, jasno, z izpovedno močjo, skratka, tudi šansoni so neka besedila, ki so ti zelo pri srcu, tudi si želela, da so recimo vključeni v to tvojo knjigo. Ja, ampak vsi šansonski teksti so nastali istočasno z glasbo. Vedno ponovadi je bilo tako, da sem najprej zaslišala glasbo in sem na to glasbo potem pisala tekste, ne. Čas pa narobe, ampak vedno vsi moji šansoni so, imajo tudi mojo lastno glasbo. Ne predstavljam si, da bi razen par šansonov, ki so pa humoristični, ki jih je v glasbu Aleš Krstnik, vsi moji resni šansoni, ne, kot Pomlad na tvojem grobu ali pa Kamniti zvon ali pa to imajo pa mojo glasbo. In je to istočasno nastajalo čist sinhrono. Ne. Jaz bi zdaj mogoče, zdaj, ker smo že blizu ene ure, bi vas prosil, da mogoče pomislite, kakšno vprašanje lahko tudi iz občinstva, če boste želeli, zdaj imate pač priložnost, da Svetlano nekaj vprašate. Jaz pa bi te Svetlano vseeno prosil, da mogoče izbereš še kakšno pesem, pa nam jo prebereš, da te slišimo še brat, meni si ti zmeraj oprosti, ampak zmeraj zelo fascinantna, kako bereš, ker kar izbereš eno pesem, pa potem se vidi, kada jo znaš še vedno na pamet. Ja, se večina jih še znam na pamet, ampak malo sem že dementna, pa
mislim, da že to hudo ni. Skratka, dajte premisliti malo, če bi Svetlano karkoli vprašali, kot rečeno, zdaj imate to priložnost. Kaj nam boš izbrala, Svetlana? Skratka, veš čas gledaš nekje zadaj, skratka, ne boš nam nič prebrala iz prve pesniške zbirke, vidim. Ne, bom prebrala za primer. Kako je to bilo trapasto. Naslov je Jutro. Previdno stopaš med drobci sna. Zvezde velike, blede in mile, kopnijo v mokri svit. Blede roke razgrinjajo noč. Plaho srkaš srebro iz čaše jutra. Sivi obrazi, sive noči, ne morem več, pa tudi tako sranje, mati. Potem pa ne bom te skilil, izberi si kakšno, da si popraviš okus, čeprav. Poskusila pa si, no, to pa smo veseli. Ne morem. Dobar večer, sosedovi. Ali spite, ali bedite, ali vam bleda luč gori? Ali se kdaj spomnite na žive stvari, na žive ljudi? Dobar večer. Dobar večer. Kaj pa vemo, o čem govori? Dobar večer, sosedovi. Ali hodite, ali sedite? Ali vas kaj roka boli, če že kdaj tako nanese, da ste koga udarili? Dobar večer, kaj pa vemo, o čem govori? Dobar večer, sosedovi. Ali gledate, ali mižite? Ste živi, ali se takole zdi? Ali vam bleda lučka iz sveti? Ali vam tega treba ni? Dobar večer, kaj pa vemo, o čem govori? To je pa odgovor na poezijo, odgovor folka na umetnost. Najlepša hvala, Svetlana. A je slučajno kakšno vprašanje, bi kdo želel karkoli Svetlano vprašati, da zdaj vprašam, ali boste počakali potem? Samo gledam, če je kakšna roka, ni... A misliš, da se te toliko bojijo, ali? Ja, upam. Kako sem vedel, da boš rekla? Upam, da ja. Svetlana, kaj pa prej, ko smo se pogovarjali, kaj praviš, da recimo svoja prva pesniška zbirka, da ti kakšne pesmi niso všeč, kaj pa je tvoja tista pesniška zbirka, ki še ti je danes najljubša, tista, ki ti je najbolj pri srcu, ali pa je to cikl pesmi, ali pa... A to je samost. Samost. Samost je izbrušena, no. No, pa še, to bi pa res rada povedala, da že, če pa naletim na mlad talent, sem pa pozorna. Čeprav leta in leta so me razni pesniki, posebno mladi pesniki in pesnice, zasipavali z nekimi rokopisi in nisem vedela nekod nekam z njimi in so sploh nehali odgovarjati. Potem so pa odkrila en talent. To je pa hudičev talent, preklet mulc. Ko bo ta zbirka njegova išla, to bo pa šok. Ona bom povedala, kdo je. Skratka, bomo ugibali ali pa pazili, vsekako se bomo pustili šokirati. Seveda, Svetlana, sej ti, kot sem prej že hotel povedati, ti si vendarle v tle en vzor, ena ikona številnih gibanj, številnih mladi se ozirajo po tebi in želijo pač pisati ali postvarjati vse približno tako dobro kot ti. To moraš vedeti. Ni prav, da
kaj se, ni prav, da se da hočejo pisati tako kot jaz, no. Ampak to, da je nekdo tako samo svoj in da nekaj, ne vem, bi rekla, da je to surrealistično ali kar počne, ali pa, ampak se tako preklet dobro, da ne moram verjeti, da je to pravzaprav en zeleno kljun, no. Ampak boš videl, že dolgo. No, ti tudi včasih ne moreš verjeti, kaj si sama napisala, tako da mislim, da je tudi to en dober znak. Draga Svetlana, jaz bi se še ti enkrat zahvalil za tale prijeten večer. Jaz mislim, da smo vsi zelo veseli, da smo v tvoji družbi. Tudi še enkrat poglej, koliko ljudi se je nabralo za te in za tvojo knjigo. Pravičati se moram, ker nisem bila skos akademsko resna, no. Ampak tako. Jaz mislim, da ti niso zamerili, no. Hvala. Jaz mislim, da ti nihče ni zameril nocoj. Bom pa seveda zelo vesel, če boste tamle zadaj gospodična sedi s knjigami in če boste želeli seveda Svetlani podpis, se hitro postavite vrsto, da Svetlano spustimo na zrak. Malo, tudi boste se lahko malo krepčali, pa kaj dobrega spil. Jaz upam, da ste uživali skupaj z mano, jaz sem spet užival, upam, da se jutri boljše spomnim tega pogovora. Ni me bilo tako strah, zdaj le danes, ampak mislim, da je bil to zgolj pravzaprav razlog, zato ker smo se že prej peljali v avtu in se o vsem tem pogovorili. Še enkrat hvala, da ste prišli v takem številu. V imenu Sankarjeve založbe se vam zelo zahvaljujem in še enkrat pa se seveda zahvaljujem Svetlani Makarovič, da je izbrala Cankarjevo založbo kot tisto, pri kateri je šla njena prva knjiga in da so zdaj šle pravzaprav njene pesmi. To je moja založba. Za razliko od kakšne druge založbe, ki pa ni nikoli več moja založba. Mislim, da smo to nehali prenašati. Skratka, najlepša hvala, da ste prišli. Imejte še naprej lep večer. Svetlana, tebi pa en. Še eno pesem. Še eno pesem želi publika, Svetlana. Dej mu jih zamoriti. Dobro, dej jih zamori, da boj nehal težiti, no? Dej. Tole je drugače prišlo tam iz zadnjih vrst, veš, tam le sedijo Anja Štefan pa Irena, tako da veš, kdo te je namočil zdaj le. Sem tok, da ti izdam. Nerojen. Lončen vrč vzame in gre z njim po vodo. Po to lepo in bistro, ker je žejna močno. Pri prastarem vodnjaku se v vodo zastrmi, z dna jo tiho pozdravi dvoje mrtvih oči, pa se malo zamisli, si preplete lase, vrč v vodo zažene in se vrne v polje, pa če bi bil le eden, kdaj koga utopil, ne boš se rodil. Belo srajčko ti veze, in prepeva tako, kako bi lahko vse drugače bilo. Pa naenkrat utihne, srajčko odloži, se v iglo zagleda in se je zboji. Vidi nož v tvojem grlu in iglo v očeh. Vidi nož v tvoji roki in vrv v dlaneh. Pa če bi bil le eden, kdaj kri preliv, ne boš se rodil. Zjutraj vrt okopava, lepe rože sadi, jim skrbno priliva in jim govori, pa malo prisluhne vetru z grobov,
motiko odvrže in se vrne domov. Čuti von svoje kože, sladkobno prsten. Čuti tebe kot rožo polno semen. Ta jih je, drugi seje, da bi nove plodil. Ne boš se rodil. Hvala še enkrat, Svetlana, za ta čudovit zaključek. In seveda hvala tudi vam. Skratka, pojdite po knjigo, pridite si jo podpisati in pa imejte še lep večer naprej. Predvsem pa uživajte ob Svetlanini poeziji in njenih pravljicah in njenem delu. Veliko tega je, kar lahko berete in v čemer lahko uživate. Najlepša hvala.